Dobar dan. Dan. Kako je? Naš budući zet. U redu, hvala. Pa vi? Najbolje boš po babu naprej. S Petro sva rekla, da vas bova povabila, ko se bova do konca vselila. Je pa se to veš, ne? Kako je moja hčerka? V redu. Zaključuje počasi. Po telefonu se slišiva. Zelo jo pogrešam. Zdaj, ko vem, da ne pride več domov. No, ne pretiravaj, no. Se jo vsi pogrešamo. Dober si ti, fant, pošten. Lepo mi pozdrav, Petro. Sej, tudi midva je dosti, krat skušava priklicati, pa se ne javlja na telefon. In Mark, če boš karkoli rabil, denar, računi za telefon, kurjava, veš, kdo ti lahko pomaga. Se bom sam zmogel. Hvala, gospod. Kak Peter mi reči. Nasvidenje. Ja, nasvidenje. Thank you.
dan. Dobar dan. Prosim. Tole. Ha? Še ime pa primak? Mark Nabršnik. Šik. Takole vaš podpis v spodi, plačate pa v prevzemu. Hvala lepa. Hvala. Lep dan. Pozdravljeni. Kako je stanovanje? Stanovanje? Naj ne boš povabil na otvoritev. Bo treba Petra počakati. Nič ni narobe, če se dvakrat nazdravi na lepe stvari. Saj vem, saj se trudim. Pošta je za Petro. A boš prišel konc tedna k nama na večerjo? Prav, pridem. V petek potem. Nasvidenje. Thank you.
Dobar večer, gospod. Oprostite, če bi utegnili minutko, bi vam pokazala take lepe, res lepe, debele, trpežne moške nogavice. Vete, take prave z oknem. Ne zanima me. Za eno lončnico bi imela. Pošten človek za hrano pošteno dela. Nasvidenje. Ko sem te prvič videl, ko sta s Petro pošla na obisk, ko sem videl, kako te gleda, sem si rekel, to je to, gotova sta. Kdo bi si mislil, da boš član naše družine in da se bomo čez pol leta že pogovarjali o poroki? Tako kot sem vedel, da se bom poženil z Marijo, ko sem je prvič videl. Ko me je prvič pospremil domov. Na vratih srečo mojega očeta. Kaj si je mislil, kdo pa je ta noc spet noči? Jaz pa sem rekel, gospod, jaz sem vas bodoči zet. In res, čez mesec dni sva se že poročila. Vse, kar samo takrat, je bila obleka na men, pa dva jurja v denarci. Ampak, ko sem videl njo, sem si rekel, če dobim njo, sem lahko srečen.
Ali veste datum poroke? Bila sva pri župniku, sam se nismo še ne zmenili. Nama z Marijo bi veliko pomenil, če bi se lahko poročila naslednji mesec, pred zadnjo soboto. Takrat bo Petra že doma. Na prvi pomladni dan. Na ta dan sva se midva poročila. To bi bilo lepo. Tole je pa presenečenje za mojo hčerko. Moja poročna obleka. Rada bi, da bi jo tudi ona oblekla. Mark, prijatelj moj. Kje pa se ti vidiš čez dve leti? Mislim, v katerem fahu? Kemija. Upam, da imaš še kaj prostora za štrudi. Sem res poln, ampak hvala. Tega imam pa najrajši. Super je. Torej smo zmenjeni, glede datuma. Poroke. Ja. Ja. Nisem vas opazil pri maši. Želite? Mark sem. Bil sem že pri vas. S punco sva se odločila, da se bova poročila tukaj. To mi je v čast. Prišel sem, da bi se dogovorila za datum. Najbolje, da datum še malo počaka. Naslednjič pridete skupaj s puncom, da se dogovorimo.